Claudio, pogledaj gor. Kaj? Samo to, snemo. Ja, snemaš, dobro. No, kar nadaljuj. Ja. Živijo. In dolje je eno brezence, ne? Ja, brezence. Sicer je še daleč brezence. Zdaj moram ugotoviti, kaj se s tem. Snemam. Kaj je to ožina, ne? Zelo oska ožina. Dej. Ožje. Zdaj me ti čakaš, ne? Čaki samo malo, da. Tako da vidiš, ja, kaj delamo. Tako. Zrak. Lahko se... Ne, lahko vidim ven. Moraz bo še na malo zbeta na drugi strani, ne?